Začali zdigavati breme. Dobro. Imamo dva motorja, nemamo, eno se imamo. Jeden, da te z klocnom cuj mlati. S klocnom cuj, dobro, podepri z klocnom. Si vredi? Dvej kajle levo pa desno, na vpično jutro vdorte. Da stabilizirate, vi ste te kajle zdaj. Super. Dobro še na ovoj strani. Ja, te se to ne bi, tebi to bil adrenalin. Ne, ja vam pravi, ja to bom čosno pisati. Napišite, raj še povej, kot mi. Ti se smej, smej. To bi bilo.